slišal. Zdaj vam je bilo povedalo, pa lahko me snemate, lahko delate kar želite. Jaz sem vas prej lepo upozoril, pa vam povedal, toti ček je zdaj 600 evrov, ker niste upoštevali, pa slište čez tisti trak. Jaz vas bom zdaj zadnjič upozoril. Ne, glejte, stopte nazaj čez trak, jaz sem vam zdaj zadnjič povedal. Resno vam povem, naslednjič, ko ne boste obogali tega ukaza, vas bom odpeljal sodniku za prekrške zaradi tega. Resno sem to omenil, ker se res trudimo in mi delate same težave s tem. Zato, ker moji nadrejeni mi potem delo države. Stopte nazaj čez strah. In to zdaj zadnjič, povem. Ja. Vas je? Ja. Kaj pa prav? Ja, da ne smemo snemati. A ja? Da. Tako, moj, z ekrana vas poznam, jaz sem gledal mačine. A vas lahko za kako izjavo, prosim?